Spet doma. Torek v Ljudskem vrtu je pomenil začetek novega poglavja. Po dvodnevnem premoru ekipa nadaljuje z aktivnostmi v domačem okolju, na prvem treningu ob vrnitvi pa je štela enega člana več kot med bivanjem v Turčiji. Zgodbo v vijoličastem je začel Milivoje Novaković, ki je po umestnem čakanju na trenutek, da se pridruži novim soigralcem, treniral z B ekipo. Vse z namenom, da bi skrajšal čas doseganja ustrezne pripravljenosti. V torkovem dopoldnevu pa je drugi najboljši strelec slovenske reprezentance tudi uradno vstopil v vijolični svet in opravil prvi trening pod taktirko Krunoslava Jurčiča. Ja, lahko povem, da je v najlepšem redu. Zelo toplo so me sprejeli vsi igralci, tako da nekatere že poznam odprej in upam na dobro sodelovanje z igralci in seveda vzdušje enkratno, kar je najbolj pomembno, da je slačilnici vzdušje in klimata prava, ampak v tem momentu sem mogoče za igralci v zaostanku, tako da moram nadoknaditi vse te treninge, kar so oni naredili in v tem trenutku so vsi pred mano. In jaz upam, da s svojim trdim delom poboljšam mojo formo in se vrnil v optimalni formi, kakor sem bil v prejšnji sezoni. Kdaj bo izkušeni napadalec med kandidati za nastop, bodo pokazale nadaljne aktivnosti. Kot zadnji novinec se ob poznejšem prihodu zaveda, da je v zaostanku po telesni pripravljenosti. Ne manjka mu zagnanosti, da bi s svojimi izkušnjami nadoknadil zamujeno in kmalo pomagal ekipi s šampionskimi ambicijami. Ekipo vidim perfektno, tako da mislim, da nimamo kaj ponavljati. V prejšnji sezoni so pokazali tudi brez mene, tako da jaz sem tukaj nov, bom rabil nekaj časa, da se privadim, ampak lahko povem, da je vse najlepšem redu in upam, da bo tako ostalo. Začetna želja Milivoja Novakovića je dočakati debitantski nastop v vijoličnem. Znana je tudi končna, ne skriva, da je v Maribor prišel po trofeje. Nimam jih kaj dosti v karieri, je da sem res maksimalno iz svoje karijere potegnul ven, ampak seveda, zakaj pa ne, nikdar ni prepozno in seveda bom pripravljen na to in upamo, da te trofeji doma ostanejo tako kot v preteklih časih. Lokacija, kjer je opravil prvi pogovor za nkmaribor.com, mu ni neznanka. Prav nasprotno, podatek, da je od skupaj 31 reprezentančnih golov, kar 13 zabil v Ljudskem vrtu, potrjuje spoznanje, da ne bo potreboval veliko časa za prilagajanje, saj se je tukaj vedno dobro počutil. Mislim, da smo se celotna reprezentanca lepo počutila v Mariboru in res smo najboljše uspehe, kar ostane ti večno v življenju in v spominu. Mene pa skozi igrišče to vzdušje, ta klima odgovarjalo v Mariboru in seveda upam, da tako ostane in da bo lepa kemija med nami, igralci in navijači ostala.